Spoštovani Slovenci in Slovenke, sodržavljanke in sodržavljani. Slovenija je danes pričela z vodenjem Sveta Evropske unije. Za nas in našo državo je to velika priložnost in velika odgovornost. Slovenija je prva nova država članica, ki bo vodila Evropsko unijo. S 1. januarjem 2009 bo začela veljati nova Evropska pogodba. Ta predvideva posebej imenovano funkcijo predsednika Sveta Evropske unije, ki bo imel mandat 2 leti in pol. Prav tako nova pogodba predvideva zunanjega ministra Evropske unije. Po novi pogodbi bo vloga predsedujoče države manj zahtevna. V Evropi zaključujemo dobro leto. Evropsko gospodarstvo je zabeležilo solidno rast, ustvarjenih je bilo preko 3,5 milijona novih delovnih mest. Sprejeli smo ustrezne zaveze za boj proti klimatskim spremembam. Po letih iskanja smo dosegli dogovor in podpisali novo evropsko pogodbo. Novo leto stopamo z optimizmom, pripravljeni na nove izzive. Že v prvi polovici leta bo teh veliko. Potrebujemo potrditev nove pogodbe v parlamenti vseh držav članic, ponekod celo na referendumu. Čaka nas dogovor o okoljsko-energetskemu paketu, o novem ciklu Lizbonske strategije, ki bo poudaril pomen znanja, ter Evropo še bolj postavil v vlogo dejavnika, ki so usmerja globalizacijo. Sooblikovali bomo trajno rešitev za Kosovo in nove korake pri postopni širitvi Evropske unije na države Zahodnega Balkana. Leto 2008 bo tudi leto medkulturnega dialoga v Evropi. Potrebujemo ga, da bi bolje razumeli različnost in dileme globalnega sveta. Takoj po koncu vodenja Evropske unije in parlamentarnih počitnicah bodo v Sloveniji državnozborske volitve. Nekatere stranke so se odločile za zgoden pričetek volilne kampanje, praktično z nastopom predsedovanja. To odločitev obžalujem. Kljub temu vlada in največja vladna stranka naslednjih 6 mesecev ne bo izvajala predvolilne kampanje. To bi bilo neodgovorno. Vlada bo vse moči posvetila prizadevanjem za večjo blaginjo državljank in državljanov Slovenije ter za odgovorno vodenje Evropske unije. Naslednjega pol leta bo Slovenija vodila pogovore Evropske unije z Latinsko Ameriko, Rusko federacijo, Japonsko in Združenimi državami Amerike. Številna srečanja in dogodki bodo organizirani tudi v Sloveniji. Potrudili se bomo, da ne bodo ovirali normalnega življenja. Žal pa se gnečam in krajšim zastojem na cestah ne bo mogoče vedno izogniti. Zanje se vnaprej opravičujem in prosim za razumevanje. Prijatelji iz Evrope in goste iz sveta bomo tudi naslednjega pol leta sprejemali gostoljubno. Že prihodnji teden pričakujemo v Sloveniji celotno Evropsko komisijo, nato pa do konca junija številne ugledne goste. Želimo jim, da bi se v našem raju pod Triglavom prijetno počutili. Za Slovenijo bo letošnje leto brez dvoma evropsko leto. Naj si ga Evropa zapomni kot leto Slovenije.